tole je pa bilo. Zadnji so se mogli kar malo zadržvati, da nismo začeli plesati. Ja, toj, ki je teh mikrofonov, kaj se ne dala? Ne, sem. Tukaj neče vmes, a? Ljudski pevci z imenom Stari mladi bend prihajajo iz idilične vasice Bevke, ki leži na Ljubljanskem barju med Vrhnikom in Ljubljanom. Bevke so znane predvsem po naravnem rezervatu Mali plac, ki je edino še obstoječe visoko barje v tem delu. Skupina se je prvič sestala leta 2011 za nastop na prireditvi Srečanje ljudskih pevcev in godcev, ki je bila v Bevkah. Od takrat so nastopali na raznih kulturnih dogodkih v domačem kraju, večkrat tudi na Karitasovem koncertu v Bevkah, v domu za starejše občane na Vrhniki in Domžalah. Letos v aprilu so sodelovali na drugem mednarodnem pivskem festivalu pivskega društva Ivan Cankar na Vrhniki v sklopu kulturnih dogodkov Cankarjevega leta 2018. Zanje je značilno, da igrajo na prave ljudske inštrumente, narejene doma. Danes nam bodo zapeli in zaigrali Stari mladi, to smo mi, Kje so tisti mladi fantje in pa Sreča. Thank you.
pa pi.